Za liman. Ja, v sonce gledam tle, ne bleščil se. Z Leskovarjem sva se prišla posloviti od poletja v takem guštarskem stilu. Prišla sva v Grčijo, dober jest. Tole je vaš seznam, ki ste ga napisali. Mislim, jaz sem ga napisala, ampak sama priporočila, kam vse morava iti, pa kaj morava sprobati. Od musake do girosov. Tam jedla pa pila bova. Ja. Od jutra do večera. V najnem stilu. Jaz sem upal, da bova še kaj, kar ni na listko delala. V glavnem sva v Grčiji. Uživite v vlogu. Beautiful! A moram kaj povejati, turistični vodič. To je Old Venice Port. Tale place ste priporočili na Instastorijih, ko sem vas vprašala. In do zdaj vse, kar sem probala, je res amazing. No. Always too much. Moj outfit tega večera, zelo Greek inspired, pa novi čevli. Zelo udobni, zelo sem zadovoljna. Ha? Ha? No, zdaj pa še moj maci. Mene ne očevle snimati, ker so mazani. Ne bomo, prav. Modra srečka, bele hlače, hlačke pa ne bomo. Kdo je zdaj za kom ponavljal? Ti ponavljaš, smer za mene. Ja se vidla. Naslasten štart počitanc. Dobro musko imajo teli Grki. Tudi dobrega šoferja sem najdla. Kam pelje šofer? Na plažo. Na plažo! 30 stopinj imamo danes, tako da najboljša ideja je v senčko na plažo. Lahko je najna dieta. To so najbolj sladki ljubčki. Kakih 100 stopinj je. Z Anžetom sva prišla na Preveli Beach. To je bil vaš recommendation. Spot, kjer se reka zliva v morje in rastejo palmice. Je pa to kroče. Pa tudi tako lepo. Pa tole je najboljša breska v mojemu življenju. Tole pa moja. Breskvica. Najboljša v življenju. Moram narediti toast. Ne toast. Tako toast, ampak toast. Danes prazujemo akne, na te naš praznik, ker sem pred 7 leti odprla svoj YouTube kanal in vse od takrat akne guncamo skupaj. Tako da cheers to you, cheers to me in cheers to Leskovar, ki je vse skupaj začel. Ki me je teril, ker je rekel, da je začni ženo, snemam se.
Cinap, neguncat. Lapsanje. Tole je ena od specialitet tukaj na Kreti in danes se je že končno opogumil in mi pusto tole naročiti, da probam. Mislim, da proba. Pa. Spolka. Spolkica. Recimo. Dobar. A je to zdaj ta prava sladica ali ta prava sladica še prhaja? Še prhaja. To je pa on the house. Pa to je tudi on the house. Opa. Grči, ko prežgeš radio, je tako, kot da poslušaš Eurosong. Pa z odprtimi okni, šipami, tudi efekti so pa kje evrovizijski. Zadnji dan poletja. Ne da probam. In da si vse deliva. A sta sploh že povedala, v kjerem mestu sva? Včer sva z Leskovarjem prišla v Matala, mesto. Ali Masala? Ne, Masala je čaj. Z avtom sva pa šla v Matala mesto. Pa sva se pa malo sprehajala po centru. Mesto Matala, ki je tako malo bolj na jugu, malo bolj stran od glavnih mest, je ležal ko 8 evrov. Kako je lahko to toliko po cenu? Sem mislil, da je vsaka 8. Sem rekel, ok, fair cena. 16. Pa tudi v Italiji so drage, v Italiji dava ponovat 30. Če dobiš sploh, če imaš srečo, da lahko plačaš. Je. In pol imaš pogled takole. Kar lepo, ne? Tle so pa ene jame, ko so se hipi v 70-ih noc skrivali. Oj, koliko je lepo poletje, mislim res, pa največja skrb je, kaj boš jedel, pa kdaj greš v vodo. Hop! A si toliko zaljubljen, da nič ne vidiš. Ej, te peljam jaz, čist je blesava. Leskovar me je povabil na romantično večerjo, z razgledom, a ne, na celo Kreto. Jaz imam zmeraj razgled. Če veš, kaj mislim. Tako ja, malo se zavrlo, redko vidimo. Treba. Namašte se s kremo, ko greste na plato. Ko če ne začer peče. Tamle je pa najna večerja. To pa je cela morsko-ribja pojedina. Imamo pa vse od školk, hobotnice, rahcev. Ta pa je zdaj ena riba, pa ne vem. Orada. Orada. Na večerjo greva fancy. Na sladico prideva pa na ulco. To je neka tradicionalna burek pita, ko je oba z Anžetom obožujeva in sva dol padla, ko sva jo prvič probala. To je goat cheese. Which one is good? Baklava? Ja, vse. Can I try one each? Lesko. Give me one each of this. Anžetov velik nos je zvohu
eno krasno domačo pekarnico, ki ima teta same lokalne dobrote. Prišla sva po tole stvar, grška pita, ki je s takim dobrim sirom. A sva, reka mi, tukaj štrli. No dej. Anže je pokupil pol pekarne. Čaki, no. Sledi tasting test grških dobrot. Zmaga tale krecka pita, ki ima spolnjena baklavo. Samo da ima na mesto orehov noter tak fin sir. Pa oba se strinjava, da je najboljša. Kupila sva tudi tole, tradicionalno grško drugo. Kalicsonija, cimetova rolca. Sirom. Zdaj so bile še dve stvari, no tam pa... Pa jih je že pojedel. Ostal je sam še tole. Plan je bil, da greva sam po to pito. Anže je pa vzdel še celo škatlo baklav. Ful lepih oblik. Kaj pa... Surprise efekt. Kvarja marinična marmelada na baklavi. S pistacijami. Božanska. Ful je to dobro. Ful dobro, ampak jaz ne moram več. Sej lahko jaz. Jaz ne moram več. To, ker imam to. V glavnem, nas ne grejo na večerjo. Nisva rekla še nikoli na počitancah. Ne poznava midva tega. Reklamacijo bova zahtevala na Kreto, ko so obljubljali 7 dni sonca, ne pa dež. Tudi to je del počitanca, ne? Ja, ful dobro. Po dež je zmer sonce posije. Grki v svoji kozmetiki uporabljajo radi oslovo mleko, ki je zelo hranilno in vaje naredi čudovito kožo, tako da domov bom sigurno prišla s kako novo kremco. You are the one, you're my number one, anything for you, cause you're the one I love. Zadnji giros. Pred letom domov. Grčija je bila ful lepa. Lepe plaže, dobra hrana. Še najbolj od vsega. Pa prijazni ljudje. Ful prijazni ljudje. Tok prijazni Grki. Pa Grkinje. Tako da top. Zadovoljna. Lepo je tako končati. Srečen. Tehtala se nova na koncu, ne? Sva rekla. Najejte se giros v Grčiji. To so podsem pa dobri. Pa rezervili teren ta kar prej, kot zadnji dan, ker če ne vte dol razbiti avto. Pa drago ga boste plačali. Pa drago ga boste plačali, pa on vam bo rekel, a ne skrbeti. Nismo ga dal popraviti, ker če bi ga dal popraviti, pol zgubljamo denar. Pol, ko v konc sezone ga bom popravljal. In se pa z razbito šipo furam okolo. Jaz sem navdušena, prideva še kdaj. Dobar tek, zdaj pa domov. Novim dogodivščinom naproti. Z mojim leskovarjem.